lahko noč umiti zobki. Slovenska ljudska, zakaj smrt pobira vse od kraja? Pred Bog ve koliko leti je smrt še po letnicah pobirala ljudi in je zmeraj vzela samo najstarejše. Potem pa je nekoč prišla do nekega kmeta, vinogradnika in je rekla: "Pride ura, vidiš, zdaj sem tu, se izteka tvoje leto." "Kaj si rekla, Matilda moja?" pravi on. "Dobro, dobro, grem, samo še glažek vina naj popijem. Samo to željo imam, ne boš odrekla, pa še ti srkni malo dobrega." Šla sta v klet, malo popila, ko smrt ni pazila, pa jo je zgrabil in prevrnil sod. Tam je pila reva, pila, da se je čisto opila. Ven pa ni mogla. "Spusti me, spusti, saj sem že čisto pijana." "Spustim, če me ti pustiš živeti," je rekel. "Jaz ne grem še s tabo." "Dobro," je rekla smrt. "Sej te pustim, samo ven me spravi, jaz ne morem več." In jo je mož res spravil soda. Koma je stala, koma je hodila. In ko je šla naprej po svetu, ni nič več pazila, koga vzame. Nič več ni pobirala samo po letnicah, ampak vse od kraja. Tako je ostalo do danes. Še danes vzame, kakor se ji zdi. Stare, mlade, otročiče, nič več samo po letnicah. Lahko noč umiti zobki.